Zdravo, tuka je Ramona. Sem pevka, manekenka in globalna nomadka. Prepotovala sem 70 držav in v 10 tudi živela. Izgled mojih dolgih las mi veliko pomeni in ker sem ljubiteljica narave in naravnih izdelkov, se v Sloveniji zmeraj naučim pri svoji frizerki Klari Napast, ki mi s pomočjo naravnih oblog za lase in lasišče neguje, hrani in poveča volumen in lesk mojih las. Oglašam se vam iz frizerskega salona Namaste, spa za lepoto las v Cvetju, kjer mi bo Klara Napast naredila prav poseben negovalni tratma. Tako danes bova ponovno naredili oblogo za lasišče, da bova aktivirali tvoje lasne mišičke. Kako že poznamo, prvo uporabili bova amlo in rožmarinov hidrolat. Klara mi je pripravila negovalno oblogo za lasišče iz amle, ki ji je primešala hidrolat rožmarina. Medtem ko začenjam z svojim uživanjem, vam na kratko predstavim indijsko amlo. Amla ali indijska kosmulja ima veliko pozitivnih učinkov na lase, lasišče in kožo. Zaradi antioksidacijskega delovanja amla poživlja delovanje lasnih mišičkov in s tem spodbuja njihovo rast. Lasje postanejo močni in prožni. Amla se uporablja tudi proti prezgodnjemu sivenju las, saj lasem povrnejo naravne pigmente. Užitni plodovi amle imajo močno protimikrobno in protivirusno delovanje ter so bogati z vitaminom C. Indike amlo uporabljajo tudi za odpravljanje težav z nečisto kožo ali težav na lasišču, kot je pehlaj. Po nanosu obloge mi je Klara z prozorno folijo prekrila celotno lasišče in po dobri uri mi je lase oprala šamponom Harmony, ki vsebuje aromaterapevtsko mešanico ekoloških eteričnih olj in z njimi nadomešča škodljive sintetične dišave. Uporabili bomo šampon Harmony, popolnoma naravni šampon od Etno Botanike. Poleg tega, da je naravn, tudi izjemno lepo diši. Kar pomeni, da pranje predstavlja pravo aromaterapijo. To je slovenski izdelek. Vse od osnove do pakiranja je opravljeno v Sloveniji. Plastenke se reciklirajo za bolj čisto okolje. Klara mi je pred fenanjem lasišče posprejala s hidrolatom rožmarina in ga z masažo vtirala v kožo. Nato mi je lase skrtačila in posušila. Današnji časi so zelo natempirani. Imamo veliko več obveznosti, kot so jih imeli naši starši in stari starši. Le malo kdaj najdemo čas zase in za svoje zdravje. Želimo imeti zdrave lase, a zmeraj segamo po sintetičnih izdelkih, ki naše lase še bolj poškodujejo in slabijo lasne mišičke. Zato priporočam vsem, ki se vam že kažejo prvi znaki stresa, izpadeni las, tančani las, poškodovane konice, sivenje, da si vzamete čas zase, te se prepustite strokovnim rokam frizerke Klare in njenim kakovostnim naravnim izdelkom. Ne samo, da boste že med samim nanašanjem negovalne obloge začutili delovanje na lasišču, temveč se boste lahko tudi na lastne oči prepričali, da imate že po prvem nanosu veliko bolj svetlikajoče, goste in svilnate lase. Naslednji teden vas čaka nov video iz frizerskega studija Namaste. Se vidimo!